SVŠ Google ponosno predstavlja serijo Liki. Nace. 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 Nace, usedi se. In zapri očke. Prepusti se. Ti si bil pa kar poreden dečko, kaj? Dobro jutro. Dobro jutro. A spiš? A veš, zakaj si pri meni? A? Ne veš. No, nekdo te je poslal k meni zaradi, ne vem, enk, špricanja, ne vem, kaj vse že. Je narobe. Ja. A veš, zakaj? V gledovalnici imaš enke, NPS-je, enke, NPS-je. In? Kaj bova naredila? Nač. Nekaj bo treba. Običajno ali zaključijo takšni, ali pa dobijo kakšno nagrado oziroma vzgojni ukrep, kot se temu reče, alternativni. Hm? Kaj pa bi bil ta... Lahko pospravljaš v kleti, lahko knjižničar, kde pomagaš, lahko dobiš pa ukor, pa še se posloviš počasi. A je še kakšna možnost druga? Ne, se to so že vse možnosti naštete. Ja? No, bo nekaj treba. Kaj boš? Alternativni ukrep. Delo v knjižnici. Ok? Daj pa lahko greš. Ja? Ok? Zmenjeno? Zmenjeno. Dan. Mene je ravnatelj, gospod ravnatelj poslal. Pozdravljen. Tvoja pomoč mi bo res zelo, zelo prav prišla. Kako ti je pa ime? Nace. No, Nace, tvoja naloga je, da... Živjo, Katarina. O, živjo, Mojca. Je že prišla moja knjiga za impro? Sam da preverim. O, Nace. No. Tukaj piše, da v torek naslednji teden. A bo v redu? Bo. Med drugim boš zlagal knjige po abecedi. Lahko začneš kar s tem. A ne vidiš, da berem?
Jaz sem brala zdaj, no? Sorry, sem čez dve minuti zapiramo knjižnico, pa moram knjige pobrati pa zložiti. Mislim, da bi jo rabila. Bom prebrala. Še dve minute pa bom prebrala. Ok, sem to, da bom jaz še zložil knjige, to. Ok. Ja, pregam, da. Saj pomagal bi lahko. Pizda materna. Za čavnico sem pozabil. Fak, da mojo. Ajde. Oh, koliko sem pa meni, da daj, Benji. Zajebi to vse skupaj, jaz grem spat nazaj, v pičko malo. Spat? Poznam je super plec.